Ave Maria, Ave, Ave Maria, vem minucita in sina in svetega duha, mir s vami. Brate in sestre, zbrali smo pri zaključni sveti maši našega romanja in še enkrat tukaj v kapeli prikazovanja. Božja beseda nam je v teh dneh vse skozi sporočala, da naj se ne zanašamo na svoje človeške moči, ampak naj zaupamo v Božjo moč in Božjo modrost, ki prihaja po križu Jezusa Kristusa. In k njemu nas vodi naša Mati Marija. Tukaj v Fatimi je prišla in še prihaja s posebnim sporočilom, naj molimo, naj delamo pokoro, naj se spreobrnemo in verujemo. Zato, da bomo mogli sprejeti vse milosti te svete maše in izročiti v Božje roke vse naše drage, tudi naše pokojne, našo pokojno sestro Tončko, ki je pred 8 leti zaključila svojo življenjsko pot, iskreno priznajmo in obžalujmo svoje grehe. Vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju. Mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal. Zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga nebeškega očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Amen. Gospod, usmili se. Gospod, usmili se. Kristus, usmili se. Kristus, usmili se. Gospod, usmili se. Molimo. Veliki in usmiljeni Bog, prosimo te, naj toliko raste v nas želja, da bi goreče obhajali velikonočne skrivnosti, kolikor bliže smo prazniku našega odrešenja, po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu svetega duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz knjige preroka Jeremija. To govori Gospod. Svojemu ljudstvu sem dal to zapoved. Poslušajte moj glas, tako bom vaš Bog in vi boste moje ljudstvo. Hodite natanko po potu, ki vam ga predpisujem, da vam bo dobro. Pa niso poslušali, ne nagnili svojih ušes, marveč so hodili po svojih sklepih v trmi svojega hudobnega srca. Hrbet so mi pokazali in ne obličja. Od dneva, ko so vaši očetje odšli iz egiptovske dežele, do današnjega dne sem zgodaj in pozno pošiljal k vam vse svoje služabnike preroke. Toda niso poslušali in ne nagnili svojega ušesa, ampak so bili trdovratni, huje so ravnali kot njihovi očetje. Če jim vse te besede poveš, te ne bodo poslušali.
in če jih pokličeš, ti ne bodo odgovorili. Tedaj jim reci, to je narod, ki ne posluša glasu Gospoda, svojega Boga, in ne sprejme nauka. Konec je zvestobe, izginila je iz njihovih ust. To je bila Božja beseda. Bogu hvala. Odprite srca Božji milosti, odprite srca Božji milosti, pridite, prepevajmo Gospodu, vzklikajmo Bogu našemu zveličarju, stopimo pred njegovo obličje s hvalnico, slavimo ga s pivi. Odprite srca Božji milosti, pridite v molitvi, padimo na kolena, pokleknimo pred Gospodom, ki nas je ustvaril. On je naš Bog, mi smo njegovo ljudstvo, o, da bi danes poslušali njegov glas. Odprite srca Božji milosti, ne zapirajte svojih src Božjemu klicu, kot ob dnevu nezaupanja v puščavi. Ko so mi vaše očetje, so me skušali, da si so videli moja dela. Odprite srca Božji milosti. O sveti križ, življenja luč, o sveti križ, nebiški ključ, ponižno te častimo, zvestobo obljubimo. Gospod z vami. Iz svetega evangelija po Mateju. Tisti čas je Jezus izganjal hudega duha, ki je bil nem. Ko je pa hudi duh izšel, je mutec spregovoril in množice so se začudile. Nekateri izmed njih pa so rekli, z Belcebulom, poglavarjem hudih duhov, izganja hude duhove. Drugi pa so ga skušali in so zahtevali od njega znamenje z neba. Toda on je poznal njih misli in jim je rekel, vsako kraljestvo, ki se razdeli zoper sebe, se opustoši in hiša se na hišo zruši. Če je torej tudi Satan zoper sebe razdeljen, kako bo obstajalo njegovo kraljestvo? Ker pravite, da z Belcebulom izganjam hude duhove. Če pa jaz z Belcebulom izganjam hude duhove, s kom jih izganjajo vaši sinovi? Zato bodo oni vaši sodniki. Če pa z Božjim prstom izganjam hude duhove, tedaj je prišlo k vam Božje kraljestvo. Kadar močni z orožjem varuje svoj dom, je na varnem njegovo premoženje. Če pa pride močnejši od njega in ga premaga, mu vzame vse orožje, na katero se je zanašal. Razdeli njegov plen, zato vam pravim, kdor ni z menoj, je zoper mene in kdor ne izbira z menoj, raztresa. Poslušali smo Kristusov evangelij. Dragi bratje in sestre, v teh dneh, ki so hitro minili, smo se srečali s to deželo, s Portugalsko,
In predvsem z najbolj poznanim mestom Fatimo, kjer je Bog na poseben način posegel vmes in se je ozrl na preproste otroke. V času, ko je divjala prva svetovna vojna, ko so se mogočni tega sveta hoteli dokazovati s tem, koliko žrtev bodo povzročili nasprotnikom in sovražnikom, se je tukaj sklonila k zemlji, k tej krvavi zemlji, nebeška mati. Kakor je ona bila poklicana, da sprejme Božji načrt, Božje življenje in ga je v sebi posredovala, živela in po njej imamo dostop k Jezusu Kristusu in nebeškemu očetu, tako hoče ta Božji načrt, da se vedno znova po istih stopnicah Oče, nebeški Oče, sklanja k človeku, po Jezusu Kristusu in po nebeški Materi Mariji. Vemo, da je ljubljanski škof Jeglič, ko je se odločil, ko je videl, kako se spreminjajo razmere, kako raste tudi nevera sredi našega ljudstva, izbral škofovsko geslo po Mariji k Jezusu. In lahko rečemo, danes še toliko bolj, po Mariji prihajamo k Jezusu. Tudi za vsakega nas osebno. Marija je odprta, je mati, ki nas čaka, ki nas razume in ki nam daje zagotovilo, da bo odprla pot k Bogu. V prvem berilu smo danes poslušali preroka Jeremija. Bil je postavljen v zelo težek čas. Vsa okolica je bila nasprotna, oklenila se je drugih bogov. Začeli so iskati vse mogoče rešitve za človeške probleme in da bi se povzpeli tudi na druge. Bog pa je izbral tega preprostega kmeta, ki skoraj ni znal govoriti. In mu dal takšno notranje razsvetljenje, da je povedal resnico svojim sodobnikom. Ni se bal. Preprosto povedal je tisto, kar je spoznal, da mu Bog naroča. In napovedal je vse, kar se bo zgodilo. Zato, ker ste zapustili Boga, ker ste šli po svojih potih, ker se zanašate na moč orožja, zato bo prišlo suženstvo, bo se šli v tujino. Niso mu verjeli. Skušali so ga ubiti. Preganjali so ga iz enega konca na drugega. Vrgli so ga v vodnjak, da bi ga tam utopili. Vendar Gospod ga je ohranil. Zakaj? Zato, da je skupaj s svojim ljudstvom šel v izgnanstvo. Tudi on je moral sprejeti vso težo svojega ljudstva, čeprav ga je opozarjal, naj se spreobrnijo, naj zaživijo drugače. Šel je z njimi. In takrat je bilo tako pomembno, da je v času, ko je to ljudstvo v tujini prepuščeno samemu sebi, niso vedeli, kako in kaj, obupovalo nad življenjem. Se je vsega konec, se nima smisla. Vse se nam je podrlo, doma je vse razrušeno, templja nimamo več, nimamo svetih knjig. Jeremija je rekel, ne bojte se, kajti Bog vas je peljal v to izgnanstvo, da vas prečisti, da vas utrdi in da vas usposobi, da boste spet gradili svoje življenje na trdnih temeljih, to je na Bogu.
In tako se je tudi zgodilo. Glejte, poslušali smo evangelij, ko se vedno bolj ločujejo duhovi. Sedaj že očitajo Jezusu, da z Belcebulom, s hudobnim duhom, izganja hude duhove. In Jezus se obrne na nje, pravi, če bi to kraljestvo, ki ga vsi čutimo okrog sebe, to kraljestvo hudega duha, se postavilo eno proti drugemu, potem bi bilo razrušeno. Če pa z Božjim prstom delam ta znamenja, da izganja hude duhove, potem je k vam prišlo Božje kraljestvo. Potem se ozrite na to. To so bili nekako zadnji opomini, zadnje vzpodbude, da bi ljudstvo vendarle v sebi spoznalo, da Bog pošilja tega svojega sina zato, da bi nam pomagal. Da bi lahko rekel tako, kot je papež Janez Pavel toliko krat poudaril, ne bojte se Kristusa. Nič vam ne bo vzel. On prihaja, da bi vam dal vse, da bi vam dal svoje življenje, da bi vas notranje napolnil svojim mirom, svojo ljubeznijo, svojim usmiljenjem. In gledajte, tukaj smo. Zavedati se moramo, da je vsak izmed nas po krstu poklican, da bi to svojo krstno milost, svojo poklicanost, da je Božji otrok, da bi jo na svoj način uresničil. Večkrat smo že poudarili v teh dneh, da mogoče mislimo, da bomo na hitro vse spremenili. Vendar zgodovina pokaže, da se stvari odvijajo postopoma, po Božji zakonitosti. Vse mora se podrediti zakonom rasti, evharistije. To pomeni, da mora vedno nekaj umirati, zato da lahko nekaj drugega živi. To je središče evharistije. In če človek že v otroškem času doživi to skrivnost pri svojih starših ali pa pri drugih odraslih ljudeh, kako dragoceno je. Ko sem moj oče umrl na Velik petek, ko sem maševal zanj na Veliko noč, tisti teden tudi vodil se obrede v domači župniji. In ko sem izpregovoril te besede, to je moje telo, ki se daje za vas. Sem v hosti videl očetovo postavo, njegovo nagubano čelo, njegove zgarane roke, njegovo sključeno postavo in sem videl to telo, ki je sedaj tukaj v krsti pred nami, mrtvo se je popolnoma za nas darovalo. In to je sporočilo, ki ga človek nosi potem s seboj. Če hoče kdo svoje življenje rešiti, ga bo izgubil. Kdor pa ga izgublja, zaradi evangelija, zaradi Jezusa Kristusa, ga bo ohranil za večno življenje. In želim, da bi mogli tega duha darovanja ponesti s seboj, da smo vsi poklicani tudi v majhnih stvarih, da bi v ta svet prinesli nekaj miru, nekaj več miru. In se zavedali, kako smo odgovorni. Če se razjezimo, dejansko pomagamo prožiti sprožilec na nekem orožju na drugem koncu sveta. Povečujemo napet. Včasih manjka samo malo. In jaz se razjezim in to se pozna, se razširi tudi v mojo okolico. Zato nas Marija vabi, da res po njenem zgledu in po njeni priprošnji sprejmemo poslanstvo, ki nam je zaupano v teh težkih in odgovornih časih zgodovine. Sedaj smo poklicani, da skupaj
Izpovimo prošnje. Bratje in sestre, Jezus Kristus je živel in delal za popolno osvoboditev človeka in žel nerazumevanje, preganjanje in smrt. Zato ga prosimo. Gospod, izbral si nas za svoje ljudstvo. Naj nam Tvoja beseda utrjuje vero in krepi naše sodelovanje pri Božjem odrešenskem načrtu. Prosimo Te, usliši nas. Ostani z nami, da bomo povezani med seboj rasli v trdno duhovno občestvo. Prosimo Te, usliši nas. Razsvetljuj nas v težavah in skušnjavah, da se ne bomo odločili po svoje, ampak bomo zaupali Vate. Prosimo Te, usliši nas. Razvnemaj krščanske družine, da bodo v postnem času s premišljevanjem Svetega pisma poglabljale vero in po njej načrtovale svoje življenje. Prosimo Te, usliši nas. In še po osebnem namenu. Gospod Jezus, naj hodimo za Teboj, da bomo sposobni pristne prenove svojega krščanskega življenja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Sedaj tretjo kitico Fatimske pesmi. Preveč je Bog žaljen, preveč je živ. Ave, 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 svit pa še dalje. Molite, bratje in sestre, naj Bog, vsemogočni Oče, sprejme to našo skupno molitev in daritev. Sveti Bog, očisti svoje ljudstvo vsake hudobije, da ti bodo ugajali naši darovi. Ne dopusti, da bi se vdajali varljivemu veselju, saj nam samo ti obljubljaš resnično srečo po Kristusu, našem Gospodu. Gospod z vami, kvišku srca, zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod, sveti Oče, vsemogočni, večni Bog. S telesnim postom urejaš naše strasti, nam dvigaš duha, vlivaš moč in daješ plačilo po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Po njem tvoje veličastvo hvalijo angeli, molijo in v svetem spoštovanju slavijo vsi nebeški zbori. Prosimo, sprejmi z njimi vred tudi našo hvalnico, ko zaupno kličemo. Svet, svet, svet si ti, Gospod, Bog vsega stvarstva. Pisa in zemlja tvoje slave, hozana na višavah. Blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodovem, hozana na višavah.
Vsemogočni Bog, resnično si svet in po pravici te hvali vse stvarstvo, ker po svojem Sinu našem Gospodu Jezusu Kristusu z močjo Svetega Duha vse oživljaš in posvečuješ. V vseh časih zbiraš svoje ljudstvo, da od sončnega vzhoda do zahoda tvojemu imenu daruje čisto daritev. Zato te ponižno prosimo, da po Svetem Duhu milostno posvetiš te darove, ki ti jih prinašamo, naj postanejo telo in kri tvojega Sina, našega Gospoda Jezusa Kristusa, ki nam je naročil, naj obhajamo te skrivnosti. Tisto noč, ko je bil izdan, je vzel kruh, se ti zahvalil in te počastil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih z vinom, se ti zahvalil in te počastil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi, to je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vire, reši nas od rešenih sveta, ki si nas svojim križem in stajenjem odrešil. Usmiljeni Bog, obhajamo spomin zveličavnega trpljenja Tvojega Sina, njegovega čudovitega vstajenja in nebohoda, pa tudi pričakujemo njegov drugi prihod. V zahvalo Ti darujemo to živo in sveto daritev. Ozri se na daritev svoje cerkve in glej v njej jagnje, ki ti je bilo darovano v spravo. Napolni nas Svetim Duhom, da bomo eno telo in en duh v Kristusu, ko se hranimo z njegovim telesom in njegovo krvjo. Onaj nas popolni za večno daritev tebi, da bomo mogli prijeti dediščino s tvojimi izvoljenimi, najprej s preblaženo Devico Božjo Materjo Marijo, z njenim ženinom svetim Jožefom, svetimi apostoli in slavnimi mučenci, z našimi krstnimi zavetniki in vsemi svetniki. Zaupamo, da nas oni vedno podpirajo pri tebi s svojo priprošnjo. Prosimo, Gospod naš Bog, naj bo ta spravna daritev vsemu svetu v mir in zveličanje. Utrjuj v veri in ljubezni na zemeljski poti svojo cerkev, svojega služabnika našega papeža Frančiška, našega tukajšnjega škofa Antona, vrš škofovski zbor, vse duhovnike, druge služabnike cerkve in vse svoje pridobljeno ljudstvo. Poslušaj, dobri oče, prošnje te družine, ki je zbrana pred teboj, in privedi k sebi tudi vse svoje razkropljene otroke. Sprejmi dobrotno v svoje kraljestvo naše rajne brate in sestre, posebej ti priporočamo rajno Tončko, in vse, ki so se v Tvoji milosti ločili z tega sveta. Upamo, da bomo z njimi večno uživali Tvojo slavo po našem Gospodu Jezusu Kristusu, po katerem deliš svetu vse dobrine. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu,
Tebi, Всемогучнему Богу Отчету, в обществу Святого Духа, вся честь и слава на все веки веков. Наш Отрешеник нам нароча, и Божий наук нас учи, да смемо таколе молити. Отче наш, ки си в небеси, посвечено буди Твое имя, приди к нам Твое Кралиство, згоди се Твоя воля, како в небеси, тако на земли. Дай нам данес на всякданий круг, и отпусти нам наши долги, како туди мы отпущамо своим должникам. И не упели нас кушняво, тем веч реши нас худега. Реши нас усега худега, всемогочни Отче. Подари нам мир у наших дних, посебе мир у наших дружинах, во всех наших скупностях, у шолах, деловних колективах, в нашей домовине и по всем свету. Усмиленно помагай, да се бомо варовали греха и бомо варни пред всяким немиром, ко полни блаженега упанья, причакуємо приход нашего Отрешеника Иисуса Христуса. Господь Иисус Христос, Ти си наш мир и наша справа, кер си терпел и умрл за нас. Не глед на наши грехи, ки повзрочают толико немира у нас и вокруг нас, а глед на веру своей церкви. Утрди ја у миру и ја води по полни единости, да се исполни Твоја воля, ке живиш и кралјуеш векомај. Господа, у мир најбо ведно с вами. Тукај при Фатински Госпе си изрецимо мир и добро. Света, усми, и агнје Божје, ти од Gledajte, to je jagnje Božje, razlomljen kruh za življenje sveta. Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor povabljenim na jagnjetovo gostijo. Mogočno se dvigni na...
Pridi, pridi. Molimo. Dobri Oče, poživljaj s nas svetim zakramentom, z njim nam tudi pomagaj, da bomo prav živeli in dosegli sadove odrešenja po Kristusu našem Gospodu. Večkrat v teh dneh smo že rekli, kako je pomembno, da se priporočimo Marijinemu brezmadežnemu srcu. Prav tukaj je Marija izrazila to željo, da bi skupaj s svojim sinom, z Jezusom in presvetim srcem in z njenim srcem reševali vprašanja svojega življenja in reševali tudi svetovne probleme. Vemo tudi, da je Lucija, posebno kasneje, ko je razmišljala o Marijinih besedah, poudarjala, da je Marija zelo priporočala, da ni tako težkega problema na svetu, ki ga ne bi mogli rešiti z molitvijo rožnega venca. Prav je, da se zavedamo, kako je rožni venc zelo preprosta molitev. To je tako kot majhen otrok, ki se uči govoriti in spregovori prve besede in jih neprestano ponavlja. Mama, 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 mama. In tudi če tisočkrat izreče, mama je vesela za te besede. In nekaj podobnega je tudi naš ta otroški preprosti odnos do naše nebeške matere, ko večkrat ponavljamo te angelove besede in besede sorodnice Elizabete, zdrava Marija, milosti polna. Danes pa se preprosto priporočimo tudi mi Marijinemu brezmadežnemu srcu, se izročimo tudi vse naše drage in tudi vso našo domovino z molitvijo. O gospa moja, o mati moja, tebi se vsega darujem. In da se ti v danega skažem, ti danes posvetim svoje oči, svoje ušesa, svoja usta, svoje srce, sebe popolnoma vsega. Ker sem torej tvojo dobra mati, varuj me in brani me, kakor svojo last in posest. Amen. Gospod z vami. Blagoslovi vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen.
pojdimo i živimo u miru. Marija skoživljenje vodi ti srećno znaš, ti peli skos trpljenje, življenja čovnić naš. Ti karmi ga valovi, ti brani ga vetrovi, ti brani ga vetrovi. Marija, i ti na pomoć siroto zapušteno tu rivšina teži, tam dušo zadolženo pekoća vis mori. Bovnik tu omedljuje, glej tebi vse zdihuje, glej tebi vse zdihuje. Marija, i ti na pomoć, poslušaj naše klice, isprosi nam modrost, da iščemo pravice, skrbimo za svetost, da bi Boga ljubili in tebe prav častili, in tebe prav častili.